Spoštovani zbrani, cenjeni predstavniki slovenske industrije, inženirji, inženirke, podjetniki, podjetnice, akademiki in gostje iz drugih evropskih držav ter vsi ostali, ki vas je dolžnost ali zgolj želja biti tukaj pripeljala sem. Dobro jutro in dobrodošli na 13. industrijskem forumu Inovacije, razvoj, tehnologije. Prisrčno pozdravljeni v kongresnem centru hotela Slovenija v Portorožu na največjem in najpomembnejšem dogodku industrije za industrijo, na forumu znanja in izkušenj. Tukaj v Portorožu smo se nazadnje srečali leta 2019. Zadnji dve leti pa sta bili posebni, namreč leta 2020 je zaradi epidemije forum odpadel, lani pa ga je organizator prenesel tja, kjer je še nedolgo nazaj potekal dobršni del naših življenj, na splet, virtualno. Dogodek je lani potekal v Ljubljani, vendar brez obiskovalcev in z le nekaj gosti. Tudi letošnji forum za informacijo se snema in bo v obliki videoposnetka kasneje na voljo na spletni strani foruma. Res je, živimo v času industrije 4.0, o kateri je bilo v preteklih letih že veliko govora. V času, ko hitrost in število inovacij pravzaprav prehiteva naš človeški razvoj. Vendar nič ne more nadomestiti pristnega človeškega stika. Zato čas je, da si ponovno pogledamo v oči, da se v živo zasliši beseda, da se zgodijo pristni stiski rok, prava mreženja, poslovna partnerstva in ne nazadnje, da preživimo nekaj lepih trenutkov v zmeraj čudovitem Portorožu. Biti zraven, slišati in videti, kako stvari počnejo najboljši, ja, zato bo šlo ta dva dneva. Da pa je to vsako leto možno, da se vas toliko, okoli 500 zbere vsako leto, tudi letos vas bo v dveh forumskih dneh toliko, pa mora obstajati nekdo, ki nad vsem skupaj bdi, rečemo motor in srce dogodka. Na forumu IRT 3000 je to že vse od začetka gospod Darko Švetak, glavni pobudnik in organizator foruma ter vodja organizacijskega odbora. Zaposlen na Fakulteti za strojništvo Univerze v Ljubljani, ustanovitelj in založnik ter glavni in odgovorni urednik strokovne revije IRT 3000, ki ima danes že čez 1500 naročnikov in izhaja tudi v hrvaški verziji. Prosim Darka Švetaka, da tudi uradno odpre naše srečanje. Spoštovani gostje, udeleženke in udeleženci, avtori strokovnih prispevkov, predavatelji, pokrovitelji in razstavljalci. Dobrodošli nazaj v Portorožu na letošnjem že 13. industrijskem forumu IRT. Iskreno sem vesel in počaščen, da se znova v tako velikem številu odzvali našemu vabilu in ste del najpomembnejšega strokovnega dogodka za industrijo. Medtem, ko vraževerje meni, da je 13 nesrečna številka, numerologi pravijo, da za tako razmišljanje ni nobene podlage. Je pa res, da število 13 predstavlja spremenjene načrte, spremembo kraja ali preobrat. Drži, odkar smo se zadnjič videli v živo, se je svet spremenil in se še spreminja. Tudi letošnji industrijski forum IRT uvaja spremembe, vsekakor pozitivne. Rdeča nit seveda ostaja inženirstvo in vloga inženirjev ne le v industriji, temveč v širši družbi. Govorniki, ki me bodo nasledili na tem odru, vam bodo, o tem sem prepričan, zagotovo odprli oči in um za drugačno oziroma predvsem širše razmišljanje. Posel je tekma, boj,
v katerem se bije bitka za najboljše kadre, predvsem inženirje, ki lahko ustvarijo razliko. Razliko, ki se kaže v dodani vrednosti. Vrednost in dodajanje le-te sta po mnenju strokovnjakov v Sloveniji na precej nizki ravni, saj v primerjavi z najbolj razvitimi gospodarstvi na svetu, s katerimi bi se tudi morali primerjati, če želimo napredovati. Res je, Slovencev nas je relativno malo, a če ste v roke vzeli vrhunski izdelek Kvizum, potem veste, da nam odličnih inženirjev in znanstvenikov nikoli ni manjkalo. In prav ti so temeljni kamen, na katerem lahko gradimo prihodnje uspehe, premikamo meje in pospešujemo gospodarstvo. Neizmerno sem vesel, ko vidim, kako daleč je projekt Inženirka leta. Uveljavil se je v širši družbi, strokovnjakinje stopajo iz sence in dokazujejo, kaj zmorejo in znajo. V bistvu imamo prav na področju inženirk izjemne rezerve. Samo pomislite, kakšna velesila bi lahko postali, če bi vsem fantom, ki so danes upisani na naravoslovnih fakultetah, dodali še približno enako število deklet. Velesila, vam povem. O tem, kako bomo postali prvaki sveta, bo govora tudi na današnji okrogli mizi. Tudi današnji popoldanski program bo pester, kot kaže, že dolgo ne. V okviru srečanja EIT Manufacturing boste izvedeli, kakšna je oziroma bo proizvodnja v inovativni Evropi, kako inoviramo v Sloveniji in kakšne so naše priložnosti na najbolj obetavnih področjih. Bi se morali kot država specializirati le na nekaj področji? Naprimer, elektromobilnost, ki je velik trend. Sam zagovarjam širino. Družba potrebuje vsa znanja in profile. Je pa res, da čim prej potrebujemo čim več pametnih tovarn in delno samozadostno krožno gospodarstvo. Potem bo naš spanec bistveno mirnejši. Ne bo nas budil vsak pok na vzhodu ali zahodu, niti se ne bomo prehladili vsakič, ko kihne Nemčija. Preden zaidem, naj poudarim, da vas na industrijskem forumu IRT letos čaka ogromno zanimivih vsebin. Jutri smo vam pripravili prav posebno novost. Saj se bomo v sklopu konference Slotrip, ki se prvič predstavlja pod okriljem industrijskega foruma IRT, podrobneje predstavile vsebine s področji maziv in hladnomazalnih sredstev, brez katerih industrija ne more. Spoznajte nove zelene rešitve za industrijske sisteme, ki jih omogočata tribologija na ravni delcev s predpono mikro ali celo nano. Kaj pa statistika? V dveh dneh se bo zvrstilo 47 strokovnih predavanj in predstavitev. Svoje novosti pa vam na razstavi predstavlja več kot 40 razstavljalcev. Prepričan sem, da bo vsak našel kaj zase. Velika hvala vsem, ki nam stojite ob strani in z nami sooblikujete industrijski forum IRT. S tem skupaj soustvarjamo družbo, v kateri se zavedamo vrednosti industrije, inženirk in inženirjev, inovacij. In imamo zato pogoje za rast in razvoj. Hvala vsem trem glavnim pokroviteljem, podjetju ABB, Fanuc in Hoffmann Group in pokroviteljem ABC Maziva, Beller, BTS Company, Marcy Group, Metleto Ledo,
Šunk, Si ravni sistem, Topomatika in Jaskava. In na koncu iskrena hvala, spoštovani razstavljalci in udeleženci, člani programskega in organizacijskega odbora Industrijskega foruma IRT. Naj se ustvarjalno forumsko dogajanje začne.